Listi iz Visoške kronike, drugi del. Poklicali so Marksa Wulfinga, da bi izpovedal. Občutili smo, da bo njegova izpoved pomembna in da bo morda odločevala o življenju in smrti. Hodil je ob palici in kazal je, kakor bi ga še vedno noga bolela. Pred sodniki je po svoji navadi pokleknil in z roko tolkel po prsih. Gospodu glavarju je to dopadlo. Bil je s pričo posebno prijazen. Opominjal ga je, da naj vse pove in da se mu ni treba bati, ker ima sodišče že toliko moči, da vzame v svoje varstvo vsako pričo, če je izpovedala pravico in resnico. In res se je Marks Wulfing na vse spomnil. Prav natančno je razložil, da neko noč, ko je luna sijala in ko je ležal v hlevu, ni mogel zaspati, ker se mu je ves čas dozdevalo, da v zraku nekaj brenči, nekaj kruli. Vstal je in pri lini na svislih pogledal proti jasnemu nebu. Kmalo je opazil tam gori štiri pike in da so te pike krulile. Potem so se spustile na visoško streho, potem so se onti kakor lastovke igrale med sabo, na kar so tri odjezdile, ena pa se je spustila na domače dvorišče. Tam je skočila s praseta, ki je kar samo drla v svinjak. Njo je natančno spoznal, bila je prav gotova Agata Švarckoblerica. Če bi je ne bil spoznal na drugem, spoznal jo je zanesljivo na rumenih lasih. Ko se je pri debelakovih preja razdirala, ga je udarila Agata z roko. Pri tem udarcu je kar čutil, kako se mu je zanetil ogen v levi nogi, in sicer v meči. Od tisti krat mu je tičala v tej nogi živa žerjavica in pretrpel je muke, kakor bi mu kdo preobračal razbeljeno železo okrog piščali. Peklo in žgalo ga je, otekala pa mu noga ni, kar se mu je videlo nekaj prav čudnega, ker je vendar nemogoče, da bi ne otekalo meso, če se bolečina pase v njem. O vsem tem ni pravil nikomur, ker bi mu nihče ne bil hotel verjeti, da ga kaj boli, ko se nič poznalo ni. Neko nedeljo v noči pa so bile bolečine pregrozovite. Vstal je in z ostrim nožem zarezal globoko v mečo. Iz zareze pa so se zvalili robat kremen, dve igli in dva boleča žeblja, kar je že itak gospodom predložil. Kri ni posebno tekla, kar se mu je zopet zdelo čudno. Ljubljanski asesor je vzel v roke majhno vrečico in je mal iz nje košček za koščkom. Govoril je, tu je kremen, tu sta igli, tu sta žeblja. Vse je prepojeno s človeško krvjo, kar je dokaz, da je Marks Wulfing govoril resnico. Urša Prekova mu ni pritrdila, obrnila se je kneži Bergantovi ter jo glasno vprašala. Neža, ali si že videla človeka, ki bi bil tako lagal, kot je lagal ta Jeremija v plašur? Točno je Urša odgovorila, nikjer, nikoli. Marks se ni dal ugnati, sklonil se je, odvezal je na levi nogi nogavico, odkril mečo in pokazal svetlo brazgotino, rekoč, tu je bila rana. Na sodnike je pogled na to rano močno vplival, zatorej so vprašali Agato, ali ima kaj pripomniti k Marksovi izpovedbi. Pa je le odgovorila, da ni res. Zajezil se je suhi človek iz Ljubljane. Ko bo že na grmadi sedela, pa bo še govorila, da ni res. Glavar Mendel pa je spregovoril. Tako, s pričami smo pri kraju. Hitreje je šlo, nego sem mislil, kaj pa zdaj? Zopet se je moral prvi oglasiti stari Freuberger, ki je silil v ospredje in se delal imenitnega, da se mi je studil, kakor garjal pes, če skačil človeka. Da pride sedaj izpraševanje s trpinčenjem, je čisto gotovo, ker se drugače o pošteni sodbi govoriti ne bi moglo. Tako je nergal ta Freuberger. Če se malo podvizamo in če naš pomočnik tu za nami, tu se je starec ugledal po Frajmanu, svoje delo opravi, kakor se spodobi, še danes vse lahko končamo v Božjem imenu. Malo slabotna se mi vidi, se je oglasil v skrbeh črni iz Ljubljane. Mučnega izpraševanja bi ne mogla dolgo prenašati. Pritrjujem pa, da brez takega izpraševanja sodbe ni. Morda bi le kazalo, da prenesemo vse na jutri, da se grešnica čez noč nekoliko okrepča. Silno je bil nezadovoljen gospod Freuberger. Kaj, da bi izgubili celo današnje popoldne? To ne gre. Čemu smo asesori, če že danes nočemo malo zakuriti pod obtoženko, da se ji razgrejajo udje, imamo vendar druge pripomočke, katerih se bomo morali poslužiti. Slučaj je res težak, kakor vselej, če tiči hudič vmes.
Naj se v Božjem imenu preloži mučno izpraševanje na jutri, ali danes popoldne ne smemo ostati brez dela, ker smo vendar vestni sodniki. Če bi šlo po mojem, bi napravili kako poskušnjo, recimo s šivanko. Po mojem prepričanju ne bo šlo brez igle, je meketal kot hripav oven. Nadal prop, je zatulil parkrat ta odstudni starec in oči so se mu napele pod čelom. Kaj je to? Je vprašala Rozala, žena mlajšega Freubergerja, ki je tičala med množico. Mihola Švajfštrika, slonečega tik nje ob ograji. Mihol Švajfštrik je važno odgovoril. Stvar je ta, da jo slečejo, da jo vzamejo vso obleko, kaj ti bom prikrival, da jo slečejo do golega. Ker ima vsak znamenje na svojem telesu, ji bodo zabadali v ta znamenja iglo, da vidijo, ali je kaj krvi v nji ali ne. Ženstvo je kar otrpnilo in gotovo bi bilo prišlo do hrupa, da ni pričel govoriti gospod glavar. Leta je izrekel mnenje, da poskušnja z iglo ne spada na javni prostor in tudi ne gre, da bi otroke in mlajši ljudi puščali k takemu. Pojdimo na grad, je menil Freuberger, tam bomo že dobili primeren prostor. Morda bi se bili še prepirali, ker se mi je zdelo, da se je Črni iz Ljubljane že tudi pripravljal nekaj vmes zarenčati, kar je ostal prošt Urhvalenič svojega sedeža ter se približal sodnikom. V roki je nosil veliko in debelo zapečateno pismo. To pismo je položil na mizo, rekoč. Od presvetlega in previsokega gospoda škofa. Glavari in asesori so v hipu vstali, sneli klobuke ter jih položili pred se. Ko je bilo pismo odpečateno, ga je predsednik prečital. Danes več ne morem povedati, kaj je bilo zapisano pod težkim pečatom, ker je od tedaj preteklo že skoraj 12 let. Toliko se še spominjam, da je škof zapovedal in dal vsakemu vedeti in uznanje, da je v pravdi Agate Eme Švarckoblerice pregledal vse, kar se je zapisalo in zaslišalo in da je prepričan, da se ne bo dobil dokaz, ki bi dognal resnico proti vsakemu dvomu. Na vse zadnje je Johannes Francisku zapovedal in vsakemu, ki hoče poslušati, naznanil, da ne se nad obdolženko poskusi z vodo in sicer tako, da bodi očiščena, če pride na katerikoli način živa iz vode. Čas za Božjo sodbo se je določil na drugi dan ob 9. zjutraj in sicer na mestu, kjer se pod Škofjo Loko zlivata obe sori, ena v drugo.